danes v Pomurskem dnevniku. Jutri prvi sejemski dan. Pogovor s Ferencem Horvatom. Teden boja proti raku. Najmanj razvite države. Vreme. Jutri bo delno oblačno. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni. Pomurski sejem, ki ima že več kot polstoletno tradicijo, bo jutri otvoril prvi letošnji sejem. Pričenja se Megra 2023. Pomurski sejem je v letu 2022 praznoval čestitljivo 60-letnico mednarodnega kmetijsko-živilskega sejma Agra in s tem tudi svojih 60 let. Lansko leto pa je po paketu 2 let, ki sta bili zaznamovani skromnim družbenim in s tem tudi sejemskim dogajanjem, spet poskrbelo za več raznolikosti. Tudi letos se obeta mnogo tega, Pomurski sejem pa že jutri odpira svoja vrata v svežo sezono. Od 8. do 11. marca se bo tako že 32-tič predstavil sejem Megra, mednarodni sejem gradbeništva, energetike, komunale in obrti. Z zelenimi tehnologijami pa ga bo nadgrajeval sejem Green. Direktor Pomurskega sejma Boris Nikola Srjavec je v luči otvoritve dejal, da rastoč obseg gradbenih del odpira pomembna kadrovska vprašanja. Zato smo letošnja težišča sejma Megra oblikovali v tej smeri, da imajo težišča so recimo cestna in železniška infrastruktura, obnovljivi viri energije, energetska sanacija stavb, obrtniška dela, sodobna gradbena in komunalna mehanizacija, problematika pridobivanja kadrov in trajnostna gradnja oziroma trajnostno gradbeništvo. Slogan letošnjega sejma je Gradimo z naravo in tokratni je veliko obširnejši kot lanski. Še kot zanimivost, prisotni bodo razstavljavci iz Kazahstana, predstavilo pa se bo tudi veleposlaništvo Ukrajine in sicer z načrtom za obnovo. Kaj bo med drugim možno videti? Razstavljavci bodo ponujali najnovejšo opremo in materiale, podarki pa bodo letos na nizkoenergijski, trajnostni gradnji in energetski sanaciji stavb. Bi pa izpostavila tudi eno posebnost letošnjega sejma in sicer bomo imeli razstavljeni 3D tiskalnik, s katerim lahko natisnemo oziroma zgradimo hiše iz betona in še mnogo drugih stvari, kot so stavbne komponente in tlake. Sam razstavni program bo izredno bogat, pester pa bo tudi program spremljajočega in strokovnega dogajanja. Letošnja posebnost je gotovo tudi posvet z okroglo mizo ob dnevu žena z zanimivimi sogovornicami, posvečen pa bo ženskam v gradbeništvu. Otvoritveni dan sejma, torej 8. marec, sovpada z mednarodnim dnevom žena in na to tematiko bo kot osrednji in hkrati uvodni jutreni dogodek potekala okrogla miza ženske v gradbeništvu, kjer bodo udeleženke predstavile svoje karierne poti, njihove dosežke v tako imenovanem moškem svetu in usklajevanja kariere in družine. Namen tega dogodka je predvsem spodbuditi ženske k večji udeležbi k poklicem v gradbeništvu oziroma tako imenovanem graditeljstvu. Obiskovalcem bodo na voljo mnogi brezplačni nasveti. Potekala pa bodo tudi predavanja, delavnice, predstavitve poklicov, pa tudi tradicionalno tekmovanje ali je kaj trden most, na katerem se bodo dijaki in študenti pomerili v gradnji mostov iz špagetov. Na voljo bo še veliko tega, v nadaljevanju leta pa na vas čaka še ostala bogata sejemska ponudba. V avgustu bo tako potekal sejem Agra, jesen pa bomo stopili s sejmom Sobra. In ja, zagotovo bo preprosto najti nekaj, kar budi zanimanje. V studiju se nam je pridružil pomurski poslanec iz poslanske skupine italijanske in madžarske narodne skupnosti Ferenc Horvat, ki je med drugim spregovoril o tokratnem mandatu in delu manjšinskih poslancev, aktivnostih, menjavi na predsedniški funkciji Pomurske, Madžarske, samoupravne narodne skupnosti ter trenutnem dogajanju v Komisiji za narodne skupnosti. Celoten pogovor bo na vrsti danes v oddaji iz našega studija, tokrat sledi Ledev. Leta 2019 je Madžarska v Lendavi kupila nepremičnine, ne? Ampak do uradnega obvestila Sloveniji ni prišlo. Zdaj, prav tako niti ni bilo znano, da bi se naj tam, v teh prostorih, izvajale konzularne dejavnosti. Slovensko ministrstvo je pravzaprav za ta nakup izvedelo šele januarja. Ne? Kakšen je vaš komentar
glede nakupa? Glede, jaz vam v tej zadevi zelo težko povem kakšno relevantno informacijo, ker bom rekel, na obmejni ravni nisem bil vpleten v nakup tega objekta. Vsaj ne v način, kako bi se ta nakup izvedel. Bom rekel, moja naloga je mogoče bila v tem, da smo mađarski državi oziroma vladi takrat predlagali nekaj objektov v Lendavi, ki bi nam lahko služile kot, bom rekel, sedež krovne organizacije, ker naš, bom rekel, prejšnji sedež je že postal premajhen. In tu se je dejansko tudi moja vloga zaključila, tako da na kakšen način se je bila ta, bom rekel, izvedena ta kupoprodajna pogodba, kaj vse je zajemala, vam ne morem povedati, ker nisem v to ključen, to je bila naloga generalnega konzulata v Lendavi. Se vam zdi, da je mogoče vpliv Mađarske na Slovenijo zaskrbljujoč? Ne. Jaz mislim, da to radi popihujejo tisti, ki nekako želijo, bom rekel, ta strah Trianon, ali kakorkoli bi se lahko rekli, nekako vedno nekako dvigniti na neko višjo raven, bom tako rekel, čeprav ni to primeren izraz. Ampak jaz mislim, da če smo člani Evropske unije, potem imamo, bom rekel, vsi člani Evropske unije iste pravice, tudi kar se tega tiče, da kar se investicij in tega tiče. Jaz bi bil vesel, če bi Slovenija imela tako uspešno gospodarstvo in tako uspešno podjetje, da bi se širila in na Mađarsko in v druge države. Nažalost, v teh 30 letih mislim, da je Slovenija zapravila veliko prednost, ki jo imela. Mi smo imeli kar nekaj podjetij, ki so bili, bom rekel, kot smo jim radi rekli, naši paradni konji. V teh dneh poteka slovenski teden boja proti raku. Strokovnjaki pa so razpravljali tudi o novih presejalnih programih, glede katerih je Slovenija izredno optimistična. Zveza slovenskih društev za boj proti raku je v sodelovanju z Onkološkim inštitutom Ljubljana organizirala 40. slovenski teden boja proti raku, ki tokrat poteka od 6. do 12. marca 2023. Letošnje geslo je Slovenija pred novimi presejalnimi programi za raka. Ob pričetku jubilejne vseslovenske aktivnosti so strokovnjaki razpravljali o novih presejalnih programih. Prenovljena priporočila Sveta Evropske unije, ki so bila sprejeta 9. decembra 2022, vključujejo poziv, naj se presejalni programi postopoma razširijo še na raka prostate in pljučnega raka, pod določenimi pogoji še na raka želodca. Slovenija je nova priporočila pričakala pripravljena, je sporočeno. Prepoznavna in cenjena programa tako doma kot v tujini sta Zora in Dora, Onkološkega inštituta, ter program SWID, ki ga upravlja Nacionalni inštitut za javno zdravje. Podarjeno je, da obstoječi presejalni programi v Sloveniji delujejo izjemno dobro, da pa bodo pri uvajanju novih programov upoštevali tako priporočila kot lastne izkušnje. V tem tednu bo potekala tudi vrsta aktivnosti, ki bodo javnost osveščale z možnostmi preprečevanja rakavih obolenj. Predsednica Republike Slovenije Nataša Pirc-Musar je skupaj z zunanjo ministrico Tanjo Fajon od nedelje do danes prisostvovala 5. zasedanju konference Združenih narodov o najmanj razvitih državah, ki je tokrat potekala v Dohi v Katarju. Predsednica se je udeležila odprtja konference, nastopila pa je tudi kot slavnostna govornica na slovesnosti v 50-letnici ustanovitve kategorije najmanj razvitih držav. Med drugim je poudarila, da lahko znanost in tehnologija zagotovita rešitve na vseh področjih trajnostnega razvoja. Dejala pa je tudi, da je opolnomočenje najmanj razvitih držav povezano s potrebno reformo mednarodnega finančnega sistema, ki najbolj prikrajšanih ne sme bremeniti s kopičenjem dolgov. Tu v Dohi se je na konferenci Organizacije Združenih narodov zbralo vseh 46 manj razvitih držav, poleg njih pa seveda še mnoge druge. No, iz Evropske unije sva žal samo dva predsednika. Poleg mene je tu še poljski predsednik Duda in moram reči, da manj razvite države neizmerno cenijo našo prisotnost v Katarju. Kaj je bila pravzaprav glavna tema pogovorov in mojih bilateralnih srečanj s politiki manj razvitih držav? Klimatske spremembe, v tem ni dvoma. Podnebje se spreminja, manjše otoške države se potapljajo, afriške države prizadevajo tornadi in cikloni, ki jih prej nikoli niso. Vsi skupaj smo se strinjali, da je naša skupna zaveza ta, da se moramo čim hitreje zavezati k podnebni neutralnosti, k spremembam v našem načinu življenja. To je edino, kar lahko reši naš planet, edini, ki ga skupaj imamo. Preverimo še, kakšno vreme se nam obeta jutri.
Danes smo imeli večinoma oblačen dan, ponekud z rahlimi padavinami in 6 stopinj Celzija. V krajinskem parku Goričko smo popoldne namerili 5, medtem ko je bilo v Lendavi, Radencih in Murski Soboti 6 stopinj Celzija. Jutri bo na zahodu večinoma oblačno, predvsem v hribovitih krajih bo občasno rahlo deževalo. Ponekud bo delno jasno z občasno povečano oblačnostjo. Pihal bo jugozahodnik. Jutranje temperature bodo od minus 1 do 5, na Primorskem okoli 7, najviše dnevne od 11 do 16, v Alpskih dolinah okoli 8 stopinj Celzija. Najnižje jutranje temperature v severovzhodni Sloveniji v Murski Soboti in Maribor bodo 2 do 3, dnevne okoli 14 stopinj Celzija. V četrtek in petek bo na zahodu več oblačnosti. V hribovitem svetu bo občasno deževalo. Drugod bo deloma sončno, spremenljivo oblačnostjo in kakšno ploho. Pihal bo jugozahodnik. Toplo bo. Temperature v naših krajih se bodo zjutraj gibale od 3 do 7, čez dan do 18, v soboto do 10 stopinj Celzija. Toliko za danes. Več informacij o dogajanju v Pomurju pa najdete na naši spletni strani www.tvideja.si. Ostanite v naši družbi in lep pozdrav do jutri.